Šok. Šok. Dobrodošli v Šokcastu. Z vami sem Petra Kalan in to je prvi slovenski podcast, ki ima naslov Bolj šokanten od vsebine. Moj današnji gost ne potrebuje kakšne posebne predstavitve, ampak vseeno sem si dovolila in zapisala, da je nekakšen nacionalni zaklad Slovenije. Z mano je Jure Košir. Lepo pozdravljen. Sva se zmenila, da se bova kar tikala. Absolutno. Kako si? V redu, v redu. Tako lepo vreme, pa pozitiva vlada. Zdaj omenil si prej, da je kar veliko povabil na takšna le snemanja, se rad ozoveš? Ne, predvsem bi rekel, da je opažam, da gre vedno več vsebin na tako platformo, da je to kar popularno in da ljudje dejansko to radi gledajo ali poslušajo ali kakorkoli. In kako se znajdeš v tem svetu? V digitalnem svetu? Tako kot se nek 50-letnik znajde v tem, običajen. Ne. Mislim, da grem kar dokaj dobro v koraku s časom. Mm-hmm. Mogoče me celo moji otroci malo naučijo kakšne tehnologije. In gre za enkrat, pa mislim tudi, da je zelo koristno oziroma uporabno. Sem pa v nekem intervjuju zasledila, da si bil zelo proti tem socialnim omrežjem v začetku, ko so se pojavili. Si se dolgo upiral. Dolgo sem se upiral, potem me je pa en prijatelj prepričal za Twitter, no, zdajšnji X. In mi je bil Twitter nekaj časa všeč, potem pa mi ni bil več, ker me nekako spravljal v nelagodje oziroma se mi zdi, da je bil preveč negativnih zadev gor. In sem mnenja, da ne rabimo takih stvari v vsak danu, tako da Twitter sem eliminiral. Zdaj, najljubši mi je Instagram, ker nekako najbolj grafičen, največ slikc in to je to. Čim manj teksta, čim več lepih fotografij. In kakšno skupnost gradiš tam gor, kaj komuniciraš s svojimi sledilci? Mislim, ja, pač gradim na nek način, uporabljam to kot poslovno orodje, no, ker predstavljam recimo moje partnerje, s katerimi sodelujem, podjetja, brendi, znamke. Kdaj naredimo tudi kakšno nagradno igro in nekako pozovem moje sledilce, ki so vsi zbrani popolnoma organsko, nikoli nisem sponzoriral, v bistvu kupoval všečko ali kakorkoli, ker se mi zdi to nesmiselno na daljši rok. Tisti pač, ki ga zanima, kaj jaz počnem, naj to gleda, tisti, ki ga pa ne. Zelo. Zdaj, vsakega gosta, prosim, če sabo prinese tri take osebne predmete ali pa kamo kaj pomenijo, pa me zanima, no, kaj si ti prinesel tukaj, že vidimo knjigo, golf, žog. Jaz sem to zelo na brzino zbral, ampak ker sem pomislil, kaj nekako mi dost pomeni, no, bi rekel, pa me dost spremlja tudi v življenju, je branje, že od nekdaj. Mislim, da sem kar veliko prebral, no. Tako leposlovja kot bi rekel tudi autobiografija, pa biografija, tale recimo je o pevcu skupine Red Hot Chili Peppers, kater je velik fan sem tudi. Uh-huh. Potem je golf, žogca. Golf je ena prostočasna dejavnost, iz katere sem se precej norčeval, ko sem bil mlajši, da to jaz ne bom nikoli v življenju delal, ampak zdel se mi zelo dolgočasno, ampak potem, ko sem pa enkrat poskusil, no, ko sem nehal se ukvarjati športom tekmovalno, me pa zadeva zelo zagrabila in je izjemna igra, zelo zahtevna, recimo v primerjavi recimo s tenisom, no, ko sem ga včasih tudi igral, pa sem ga potem popolnoma eliminiral. Tako da golf je super stvar, fajn prijatelj imam, s katerimi skupaj igramo in če se le da grem, ni pa to vsak dan, no, daleč od tega, mogoče enkrat na teden. Zdaj, tretje predmet je pa ura, športna ura, ne, ker, če že govorimo o digitalizaciji in o aplikacijah, enkratna zadeva, še vedno se kar veliko ukvarjam športom in ta ura mi res vse pove, koliko sem aktiven, koliko sem na določen dan nekaj naredil in mislim, da zdaj sem v teh letih, ko moraš to kar meriti, ne, koliko narediš, ne, ker je počutje dosti krat odvisno od tega, koliko sem aktiven. Uh-huh. In je treba biti aktiven. Vseeno si bil vrhunski športnik, je ostalo kaj posledic, ponovadi so pri smučarjih kakšne poškodbe. Ja, to pa je. Mislim, da vsak šport, tisti najvišji nivo, zahteva takšne napore, da potem na daljši rok se pokažejo kronične poškodbe. No, pri meni je najbolj na udaru hrbet. Kolena imam dokaj v redu, čeprav sem bil operiran lev, kolena so ok, ampak hrbet imam pa precej, precej obrabljen in hernije in podobne zadeve.
je cena vrhunskega športa. Ja. Prej si omenil, da otroci ti pomagajo tudi malo v tem digitalnem svetu. Noben ni šel v kakšen vrhunski šport, si kdaj mislil, da bo šel kdo za smučarja, smučarko, si si želel to? Ne, sem jaz rekel, da bi rad vse seznanil športom, da vsak bo saj nekaj treniral in dejansko so, no, punci sta trenirali umetnostno drsanje, sin je bil pa v košarki, ampak nisem jih pa pritiskal toliko na ta način, da morajo res priti do nekega vrhunskega nivoja, ker se mi zdi, da to mora vsak posameznik sam do tega priti in pokazati željo toliko močno, da potem zdrži tiste najhujše zadeve. Zdaj, pri mojih je nekako so se druge stvari potem pokazali. Sin, bolj umetniško nadarjeni, ne? Ja, vsi so čisto umetnosti, no. Ampak jaz jih podpiram pri tem, kar počnejo. Tako da. Je pa šport še vedno, radi skupaj tudi kaj počnemo, smučajo vsi zelo v redu. Ne vem, tudi sinom dostkrat kaj drugega trenirava. Tako da lahko rečem, da so športno izobraženi. Kdo pa je pravzaprav tebe inspiriral oziroma kako si začel trenirati smučanje? Ja, v krajih, ker sem jaz odraščal, ne, torej to je moj strana, Gornja Savska dolina v tistih poznih 70-ih letih, začetku 80-ih, ni bilo prav veliki izbire, kaj bi lahko počel še kaj drugega od šport. Lahko si hokej, recimo na Jesenicah, smučarski skoki, ker so bili velika želja moja. Ampak glede na to, da oče in stric sta bila oba zelo navdušena smučarja, oče celo tekmoval v mladinski konkurenci, je bilo nekako popolnoma logično, da grem v to in tudi živeli smo mi tako 100 metrov od smučarske tiste male vlečnice v moj strani, tako da je bilo to popolnoma naraven proces. Ampak rekel bi pa, da je po moje pretehtalo potem ta ljubezen do smučanja, no, ker jaz sem res padel not in bil blazno navdušen nad tem, kar počnem. Kolikokrat na tej poti pa te mogoče prijelo, da bi vrgel smučke v kot in od njiho? In kaj je bila potem tista motivacija, tisočkrat, ki je gnala naprej? Tisočkrat. Ja, predvsem te v teh najstniških letih te zelo, bom rekel, mede, no, ker ne veš, a je to prava pot, ali ti bo uspelo. Priješ iz mladinske v člansko konkurenco, vidiš, koliko so dobri, koliko so tisti najboljši še pred tabo in se ti zdi nemogoče, da jih boš kdaj ujel. Ne. Potem pa taki otroški koraki, baby steps, ne, kakšen uspeh dosežeš, pa potem dobivaš na samozavesti, pa to. Nekako, ko sem postal mladinski svetovni prvak, sem dobil tisto potrdilo, da lahko potem v članski konkurenci tudi enkrat uspem, no. Ampak je pa težko, ker imaš tudi, ko odraščaš, imaš tudi kakšne ideje, da bi še kaj drugega počel, ne, pa vrstniki se ukvarjajo s čim drugim in te malo leče, da bi mogoče tudi ti šel na kakšno zabavo ali pa... Se ti kdaj zdelo, da zamujaš kakšen del življenja? Ma ja, kdaj se mi je zdelo, ampak po drugi strani sem pa tudi se zavedal, da pa imam prednost pred drugimi, ne, ker videl sem cel svet, spoznal sem ogromno ljudi, naučil sem se jezike, tuje in se znal obrniti v svetu, no. To pa mogoče oni niso imeli. Štirikrat si nas zastopal na olimpijskih igrah, kakšni so pa to spomini? Olimpijske igre jaz smatram, pa ne sam jaz, mislim, da veliko športnikov kot nek vrhunec športnega tekmovanja, no. Nekako se cel svet skoncentrira na tisto lokacijo, kjer so olimpijske igre na vsake 4 leta in je posebno vzdušje, posebna čast za športnika, poseben pritisk tudi in je res čutiš veličino tekmovanja. No. Tako da sem užival. No. Zdaj na prvih olimpijskih sem bil res kot 18-19 letnik in sem bil bolj turist, dejansko. Sem bolj opazoval, kako se skupaj poteka. Potem na drugih treh sem pa že tja prišel kot eden izmed tistih, ki ne bi posegal po najvišjih mestih in tisti je pa potem malo drugačen feeling. Ampak še vedno v redu, zelo v redu. Vzporedno s smučarsko kariero pa je rasla tudi ta prepoznavnost. Si pričakoval, da bi prišla takšna slava? Kako si to doživljal, ne, sprejmal? Ne, sploh ne. Mislim, jaz sem zdi, da je bilo to malo na ključje tistih let, ko smo tudi kot Slovenija postali samostojna država. Nekako ni bilo take širine nekih športov, v katerih smo bili uspešni, no. In tudi mogoče
je sovpadal s celotnim vzdušjem naroda. No. Zato se je mogoče v tistih letih pač več o tem, sem bil jaz mogoče nekoliko bolj izpostavljen, no, in je vplival potem na razpoznavnost, recimo rečemo. In si se obdržal vse do danes, marsikateri od smučarskih kolegov, kolegic, ne vemo, kje so, kaj počnejo. Ja, ampak to ni bilo načrtno, jaz mislim, da je to bil odraz življenjskega sloga, ki ga živiš. Zdaj jaz, meni zoprno, no, v večini primerov se pogovarjati z ljudmi, iti na kakšen dogodek, ne vem, organizirati kakšno stvar. Skratka, biti v javnosti, no. To mi načeloma ni težko in tudi se mi zdi, da sem dost komunikativen, ampak tak pač sem. Pač, je to naravna danost? Ni mislim, da, ja. Sicer z leti sem se vseeno naučil malo bolj filtrirati stvari, kar mislim, da je potrebno. No. Ampak, ja, nek naraven. Da bi načrtno koval nekaj, kako bom do nečesa prišel v tem stilu. Govorimo o imidžu ali kakorkoli. Mislim, da ne. Pa je bilo, kdaj je to naporno, ta prepoznavnost tega? Seveda je, mislim, kdaj bi želel imeti malo več miru, pa tudi anonimnosti konc koncev. Zdaj jaz, so bila leta, ko je bilo težko tudi na kavo nekam, ne, pa da ne bi pač govorili o tem, da je bil je tukaj, pa bil je s tem, pa kakorkoli. Tako da, ampak navadeš se vseh teh zadev, se navadeš. Kakšen pa imaš sicer odnos mediji, si v dobrih odnosih? Medije, nimam negativnega odnosa do medijev. Ne. Mislim, da delajo svojo nalogo, mislim, da so lahko celo zelo koristni. Ne. Lahko so pa tudi jasno en predmet spotike, težav, ampak so pa, mislim, da nujna zadeva. Ne? Ljudje moramo biti opaščeni. Predvsem bi rekel, da moramo kot posamezniki si vsi ustvariti, tudi kar se medijev tiče, sfiltrirati to, kar nam je, kar potrebujemo. Tudi tle mora biti ena zdrava mera, koliko medijev želimo imeti v svojem življenju. In zmernost, ne. Zdaj, kar nekrat lahko padeš v neko, tudi sam sem imel obdobje, ko sem hotel vse prebrati, pa vse videti in recimo jaz sem športni navdušenc in zelo težko spremljaš 20 športov, ki se in si lahko skos na nekih, na TV-ju, na internetu, na telefonu in je treba narediti selekcijo. Drugače si lahko tudi sužen, ne. Medijev. Pa ampak, so te mediji kdaj razjezili, mogoče so se širili kakšne neresnice, si kdaj razmišljali celo kakšni tožbi, popravku? Tudi, ja, ampak, no se celo nekaj sem dosegel, mislim, nisem popravke sem dosegel, ampak vsi vemo, kakšni so popravki, demanti v medijih, kako se jih lahko oblikuje, ampak mislim, da to gre pač zraven. Če si javna osebnost, če si razpoznavno ime, potem ne moreš pričakovati, da bo vedno vse perfektno in po tvojem okusu napisano ali prikazano in konc koncev nihče ni perfekten. Ne? Sej vsi delamo napake. Bolje to, da je, mislim, da je predstavljeno korektno, da je, to cenim, no, če je tudi novinar korekten in bi rekel pošten. Zdaj, malo sva govorila o preteklosti, zdaj me pa zanima o sedanjosti, s čim se ukvarja Jure Košir, kakšne imam zelo razpršene dejavnosti, kar nekaj. Bi rekel, večinoma sem še solastnik podjetja, ki je marketinška agencija, z mojim bivšim agentom imava to, že od takrat, ko sem nehal tekmovati. Torej, delujem na nek način kot športni agent. Skušamo najti oziroma pomagati novim talentom, novim športnikom do boljše kariere. Kot drugo sem ambasador določenih znamk, predvsem tistih, predvsem takim, ki so povezane s športom. Govorim o Nordiki in Kolmarju v Italiji, italijanske znamke. Tako da zima je predvsej zasedena pri meni. Potem sem delujem kot ambasador e-trgovine Shopster. Lansko leto recimo sem sprejel izziv in sem bil voditelj resničnostnega šova, športno resničnostnega šova, tako da sem odprt za nove stvari, sem kar dost aktiven, delam in mislim, da mi je to kar
pogodu, kaj ti želim biti v akciji. Omenil si, da si vodil resničnostni šov, te vabijo tudi, da bi kot, kot tekmovalec gostoval? Mislim pa, da te časi so pa že imeli, da bi jaz tekmovalec. Razen, če bi bila kakšna seniorska edicija, ampak ne bi bilo več primerno za me, ker je zelo zahtevna zadeva. Sem to na lastne oči videl tam. So res bili mladi ljudje zelo dobro pripravljeni in tudi oni so imeli velike težave. Govorijo o Exatlonu? O Exatlonu. Kaj pa mogoče kakšen drug šov te vabijo kam? Po drug šov pa po moje ne bi šel. Ne, kuharski, plesni, kuharski, mogoče pevski. Še, ne. No, mislim, nikoli ne reci, ampak ja, ne, mislim, ta šov Exatlon mi je bil dejansko všeč zato, ker je zelo povezan s športom. No. In mislim, da tudi en dobro sporočilo daje mladini, se pravi gibanje, spretnost, tekmovanje in ne bazira toliko na teh klasičnih temah resničnostnih šov, torej peripetije, konflikti in to. Tako da mi je bilo to, to je pretehtalo, da sem sprejel to vlogo. S čim pa ti ohranjaš formo, kateri športi so na tedenskem seznamu? Predvsej sem tudi to zamenil. Mislim, da z leti moraš modificirati tudi ta športno aktivnost. No. Včasih so mi bili zelo všeč te kontaktni športi, košarka, hokej na ledu smo igrali, rekreacije, skratka cel kup nekih rekreacij sem imel, ampak zdaj sem pa prekinil s tem, ne zdaj, že kar nekaj let od tega, ker telo enostavno se spreminja, ne moreš več biti toliko agresiven in zdaj bolj iščem tiste zadeve, ki so aerobne, torej počasni teki, hoja, traili, planinstvo mi spet zelo všečno. Ko sem bil otrok, je oče me precej v gore vodil, pa mi tist ni bilo najbolj všeč takrat, zdaj me pa spet sem zelo navdušen nad gorami popolnoma. Veliko si danes omenjal to staranje oziroma, da moraš spreminjati tudi odnos do športa, do telesa. Kako pa si staranjem in zmenljivostjo? Težko leto mislim, je za tabo tudi v tem smislu. Ja, mislim, to te tudi malo strezni, no, koliko malo časa nam ostaja. Ne? Mislim, se itak ne vemo, koliko nam ga, ampak ja, zgubil sem oba starša v enem letu in so, mislim, so razmerno mlada in si rečeš, da je pač treba čas zelo pametno izkoristiti. Načeloma s staranjem nimam nobenih težav, dokler me kaj ne boli. Ne. Zdaj, kako zgledaš, s tem smo že po moje zdavne upravili. Ampak staranje je lahko čisto ok. Sam, predvsem je strašljivo pa to, koliko hiter leta grejo. Ne. Tako da izkoristek časa in tega, kar te veseli in družba tistih, s katerimi želiš biti, to se mi zdi najbolj pomemben. Kaj pa je tisti tvoj fokus, ali pa mogoče kakšna neuresničena želja še? Kakšno potovanje, poslovnost? Potoval sem veliko, ampak še vedno je ogromno neuresničenih destinacij, ne, oziroma neobiskanih. Zdaj tako, da bi imel kakšno dejansko nek cilj oziroma kaj bi še rad doživel, niti nimam. Mislim, da sem imel zelo bogato življenje, ker se samih doživeti tiče. No. Ampak bolj razmišljam o tem, koliko bo kvalitetnega časa. No. Sej lahko se imamo zelo v redu tudi ne vem, doma konc konca ali pa ni treba iti na neko potovanje ali kakorkoli. Gre za to, koliko dobro se počutimo v določenem trenutku. No. Zdaj, že prej smo omenili, imaš tri otroke. V kakšen svet jih pošiljaš? Se to kdaj sprašuješ? Ja, definitivno drugačen, kot sem jaz odraščal. No, in se mi zdi bolj neizprosen. Bolj, po ene strani je vse lažje, po drugi strani pa bolj kruto, no, se mi zdi. In, tekmovalnost, težavnost postaviti se na svoje noge kot rekel mlad človek, no, mislim, da je to kar težava. In cel kup nekih informacij, ki pa niso vse dobre, no, s tem jih bombardirajo dan danes mlade ljudi. Tako da se mi zdi zelo pomemben, da skušamo jih poslušati, pripraviti, pomagati jim. Kakšne želje pa imaš za njih mogoče? Predvsem imam želje, da se bojo oni dobro počutili in da bojo počeli nekaj, kar jih bo izpopolnjevali in veselili. No. Zdaj, res nimam nekih
visoko letečih ciljev, kaj morajo doseči v življenju. Ker mislim, da je bolj pomemben, da bojo oni zadovoljni in srečni. Kakšen oče pa si bil strok, najsprosem, permisiven? Ma jaz premalo strok, po mojem. Ja, mi pravi, da sem premalo strok, ampak ne vem, skušam biti prijatelj z njimi, čim boljši. Pa ti gre? Ne vem, bomo videli. Ne, mislim, predvsem sem mogoče premalo dosledno enih zadevah, ker bi jih morali tudi mladi početi, pa recimo dam primer neka domača opravila gospodinska. Tle so kdaj je kamen spotike, no, ker sem jaz mogoče premalo. Pa tudi svojim vzorom, po mojem, sem bil premalo nazoren. Ja, nič, Jure, počasi sva prišla do konca najnega pogovora, ampak jaz vedno za konec pripravim tri potencialne časopisne oziroma spletne naslove, ki bi mogoče lahko jih brali o mojem gostu v prihodnje. Pa pokomentirava, če je možno, da bomo to kdaj prebrali. Okay. Ko malo pogledava v prihodnost. Dobro. Novi predsednik Smučarske zveze Jure Košir. Tega se nisva dotaknila, teh funkcij. Ne, sem poskusil to biti športni funkcionar. Sem opravljal neprofesionalno funkcijo na Smučarski zvezi. Leto pa pol, dve leti pa sem videl, da ni to za me. Da ni, pa ne zaradi tega, ker ne bi želel to delati. Sem videl, da sem bil dokaj nemočen pri tem, kar sem želel doseči. Ker je sistem takšen, da ti ne omogoča narediti neke velike spremembe. Tako da mislim, da šport... Tega ne bomo brali. No, okay. Kaj pa tale? Jure Košir zarepal še enkrat, tokrat je stopil na veliki odr. Bomo še kdaj videli. Ta rep nekako sledi. Vse smo letos nastopili, ker je bila stoletnica Smučarske zveze. Aha. In so me prepričali, da pa Mateja Jovana, da prideva odpit in sva, konc koncev, in izpadali čist lušten, ampak to je tudi že 30 let od tega, tako da dajmo to v neke arhive, no. Mislim, da zelo malo verjetnosti. Ne? Ne. V redu, potem pa še zadnji, skrivna poroka Jureta Koširja. Bomo to mogoče kdaj prebrali? Ja, če bo skrivna, na te vedeli. Ne, to pa je možno, ja, seveda. Je. Obstajajo, odprtejo. Ja, obstajajo. Zakaj pa ne? Zelo skrivnostno. Jure, najlepša hvala za obisk. Vse dobro ti želim. Na veliko doživeti, vsega lepega, uspehov in upam, da se še kdaj vidimo. Hvala lepa. To je bil Showcast. Hvala, da ste bili z nami.